moram povedati, da zaključek šolske ure je navadno kratek in tega sem tudi jaz danes držal. Moram povedati, da je ta šolska ura minila zelo hitro, vsaj meni, upam, da tudi vam, in da smo se iz te šolske ure veliko naučili. Ker vemo, da skozi zgodovino so naši predniki oziroma preživeli in naredili marsikaj pomembnega. Zaradi tega, da smo lahko mi varni, da smo v varnem prostoru, da ne bežimo, da nas ni strah in da smo lahko imeli danes to krasno prireditev. Naj vam v 1. maju, v teh prvomajskih počitnicah, res zaželim, da se odpočijete in napolnite baterije, nekje še za 2 meseca, ki jih bomo zelo potrebovali. Tako da, živel 1. maj, se rekel častno. Hvala, srečno.